Pozdravljeni! Na vrsto je prišel že zadnji briefing, prispevek, v katerem bom skušal predstaviti vse tiste podatke, ki nam bodo lahko pomagali razumeti dogajanje na prihajajoči veliki nagradi Miamija. Danes bomo najprej začeli z analizo kvalifikacij, nato si bomo ogledali možne ritme, ki jih bodo lahko imele ekipe na sami dirki za veliko nagrado. Na koncu bom pa predstavil tisto svojo osebno napoved, kar se tiče možnih strategij za dirko. A začnimo pri kvalifikacijah, ki so marsikoga prijetno ali neprijetno presenetile. Lahko bi mirne duše dejali, da nihče ni pričakoval takega razpleta. Ampak začnimo s tistim prvim delom kvalifikacij, kjer smo videli kar dve točki, kateri velja poudariti. Izpad obeh McLarenov in rad bi poudaril, da pri ekipi iz Wokinga v zadnjih dveh velikih nagradah so imeli dokaj dobre rezultate in predvsem izpad Lensa Strola, ki ga nihče ni pričakoval tako nizko, saj ima na razpolago vendar Aston Martina. A pojdimo na drugi del kvalifikacij, kjer smo videli izpad Lewisa Hamiltona. In tu bi najprej rad poudaril, da pri Mercedesu so imeli velike težave. Že na prvem delu kvalifikacije je malo manjkalo, da ne bi oba Mercedesa izpadla. In Lewis Hamilton, vsaj po njegovih trditvah v tistem drugem zadnjem poizkusu, je bil spuščen na progo po njegovem prepozno. A vseeno, kljub temu, da je njegovemu moštvenemu kolegu za las uspelo prebiti se v tretji del, je bil Lewis Hamilton do samih kvalifikacij hitrejši ta dirkaški vikend. In tu bi rad poudaril, da Alexander Albon, ki ima isti menjalnik in pogonski sklop kot Lewis Hamilton, je bil lepo enajsti. In seveda Williams je kazal z Albonom dobro formo skozi celoten vikend, Logan Sargent pa razumljivo na svoji prvi domači veliki nagradi je malce podlegel pritiskom. A sedaj, ko smo obdelali vse tisto, kar je bilo zanimivo v Q1 in Q2, poglejmo si ono, kar je bilo najbolj zanimivega v Q3. Videli smo, da favoriti so nekako izpustili priložnost. Namreč najprej je Max Verstappen napravil napako in skušal svoje kvalifikacije nekako opraviti samo v tistem drugem poizkusu. A tudi Charles Leclerc v svojem prvem poizkusu ni bil dober. Zato v drugem poizkusu je ušel na vse ali nič in že drugič v dveh dneh napravil napad. Končal je ob zaščitni ograji in kvalifikacije so bile prekinjene za večjo zastavo ter zaključene. To pomeni, da Max Verstappen in poleg njega Valtteri Bottas nista postavila niti časa v tretjem delu kvalifikacij. In ker je bil Max Verstappen boljši od Bottasa v prejšnjih delih, je seveda končal na koncu na 9. mestu štartnega razporeda. In pojavljajo se vprašanje, kako da je Charles Leclerc kar naenkrat začel delati toliko napak. Spomnimo se kvalifikacij iz prejšnje velike nagrade, kjer je Charles Leclerc šel prav tako na nož in konec koncev tudi napravil napad. A tu bi rad vašo pozornost usmeril k končnim hitrostim, kjer vidimo, da Ferrari ni tako zadaj, kot je bil v Azerbajdžanu. Morda so malce znižali oprijem. Čeprav ta primerjava, kjer vidimo Red Bull in Ferrari, nam kaže, da je v mikrosektorih Ferrari v prednostih prav v tistih delih proge, kjer je potrebno imeti oprijem. Videli bomo malce več na sami dirki. A zanimivo,
Fernando Alonso z Aston Martinom je bil v težavah. Tisti prvi poizkus, ki ga je napravil, je bil na rabljenem setu pnevmatik, ampak uspel mu je, fantastičen krog in prišel je na drugo mesto. Namreč na prvem je seveda Sergio Perez, ima na razpolago Red Bulla, in če je Max Verstappen v težavah, je nekako samo po sebi umevno, da je on tisti najhitrejši. Še zanimivost, čas Maxa Verstappna v drugem delu kvalifikacij je bil boljši od tistega, kar je pokazal Perez v tretjem delu kvalifikacij. Na to kot tretji Carlos Sainz mlajši, ki bi res to priložnost lahko izkoristil in se prebil v prvo štartno vrsto in poleg njega Magnus. Seveda, presenečenje, kajti videli bomo v nadaljevanju, da Haas ne bi smel biti tako visoko. Na to drugo presenečenje je Gasly in Russell na šestem mestu, ki nekako potrjuje, da pri Mercedesu so v težavah. In Alpin je bil v našem prispevku pred kvalifikacijami omenjen kot možno presenečenje. A vidimo lahko tu, da marsikdo je bistveno više, kot smo ga vajeni. In zato bi vam rad predstavil nekaj. Lestvico, ki je nekako sestavljena iz tistih najboljših sektorjev, kjer v bistvu se gleda idealen kvalifikacijski krog. In okolikor bi ta lestvica držala, bi bil štartni razpored bistveno bliže tistemu, kar bi mi, navdušenci, pred kvalifikacijami pričakovali. Tako lahko vidimo, da za razburljive kvalifikacije in nepredvidljiv rezultat je v bistvu potrebno samo malo, le majhna napaka Charlesa Leclerca. A če imamo štartni razpored, ki bo marsikoga presenetil, je treba poudariti tudi, da glede ritma, ki ga bomo lahko spremljali na sami dirki, še ni vse tako jasno. Priznam vam, da pri zadnjem briefingu sam zmeraj preverim tisto, kar drugi objavijo. In tokrat, ko sem delal svoje izračune, sem prišel do takšnih rezultatov, da pravzaprav so bili skoraj da v nasprotju z onim, kar so objavili mnogi drugi avtorji. Poleg tega je veliko vprašanje, ali bomo ritem Red Bulla nekako računali po tistem, kar je pokazal Max Verstappen, ki bo začel zadaj na devetem mestu, ali po tistem, kar je pokazal Perez. Namreč sam menim, da je najbolje računati na Perezov čas, kajti Max bo imel težave v gneči tam zadaj. Vidimo lahko, da na drugem prostem treningu so mnogi vozniki imeli izjemno kratke stinte, po krog ali dva. In ritem se računa v zaporedju enako hitrih krogov, ker se skuša dobiti neko povprečje, ampak povprečje računati na en krog je vse prej kot optimalno. Zato tisti ritem na pnevmatiki medium, na primer za Maxa Verstappna, je okrog 92 sekund in 4 desetinke, ampak računati povprečje na medium pnevmatiki za Pereza na enem krogu je malce preveč optimistično, po mojem osebnem mnenju. Njegov ritem s tisto pnevmatiko je približno 93 sekund. In Pereza sem sam osebno postavil na tisto prvo mesto, kar se tiče ritma, kajti kot ste razumeli, za Maxom Verstappnom se, kar se tiče prvega seta pnevmatik, ne smemo preveč računati. In ukolikor bi želeli dobiti nek občutek, kakšno je razmerje sil, je vsakemu izmed nas logično, da je Red Bull najhitrejši. Za njim je Ferrari, kjer bo zaostanek na krog tam v okviru 2 desetink. Nato presenetljivo Mercedes in Aston Martin. Govorimo v razmaku od 3 desetink in pol pa tja do 4 desetink in pol. Zopet tu je treba poudariti, da med samim drugim prostim treningom, na primer Fernando Alonso je rabil pnevmatiko Hard in to zna marsikatero računico postaviti na glavo,
če za tisti glavni vir podatkov uporabljamo ritem Lensa-Strola. A vsekakor Mercedes na sami veliki nagradi bo po mojem videnju boljši kot na kvalifikacijah, čeprav zopet Lewis Hamilton je tam zadaj. Na to približno 3/4 sekunde zaostanka na krog dobimo Alpine in presenetljiv Haas. Seveda, Haas ni tako dober, kot je pokazal Magnussen, ampak vseeno boljši od tistega, kar smo videli naprimer na prejšnjih velikih nagradah. Na to pri sekundi zaostanka McLaren in Williams. Alfa Romeo F1 team, čeprav je Bottas prišel v Q3, po mojih izračunih približna sekunda in 35 stotink zaostanka na krog, medtem ko Alfa Tauri, najpočasnejši, pa sekunda in 5 desetink na krog zaostanka tam na zadnjem mestu. Sicer, kot sem povedal, ni dovolj podatkov, da bi imeli neke oprijemljive prave izračune, ki nam bi pokazali neko realno sliko. A vseeno lahko vidimo, da tudi kar se tiče strategij, bo tokrat na veliki nagradi Miamija izjemno pomembno. Zopet moram poudariti, da sam v tem trenutku nisem videl še nobene projekcije, ki bi jo napravil Pirelli ali kdorkoli drug. A vsekakor pri Pirelliju so pokazali nekaj, kar moramo držati pod zavesti. Namreč razliko med ritmom na posamezni pneumatiki, namreč med pneumatiko soft in medium, je ta ocenjena na 7 desetink na krog, med medium in hard pa na sekundo na krog. Če vzamemo tisto strategijo, ki je najbolj predvidljiva, najbolj dolgočasna, najmanj inovativna in drzna, bomo videli, da je najbolje začeti na pneumatiki medium, odpeljati približno 20 krogov in na to pneumatika hard za nadaljnjih 37 krogov. Nič kaj takega, nič kaj presenetljivega. Po drugi strani bi se lahko zgodilo, da predvsem tam spredaj v prvih vrstah bi se nekdo lahko želel prebiti naprej in na to, kljub temu, da bi lahko bil počasnejši, držati vse za seboj. To bi pomenilo vzeti pneumatiko soft v prvem delu za približno 12 krogov in na to natakniti pneumatiko hard za nadaljnjih 45. Možno je tudi vzeti obratno strategijo, začeti na pneumatiki hard, odpeljati večino dirke in na to v zadnjih fazah pneumatiko soft, ampak ta varianta po mojem videnju velja za one bolj zadnje. Priznam vam, da sam še zmeraj stavim na ono prvo varianto, bolj kot na to malce bolj drzno na drugem mestu. In na koncu še strategija z dvema postankoma, ki je nekakšna opcija, čeprav vanjo ne verjamem preveč, ampak nekdo bi se jo lahko poslužil, kajti tu v Miamiju smo lahko pri nekaterih bolidih na prednjem paru pneumatik zopet opazili zrnjenje. A to bi pomenilo vzeti pneumatiko soft za približno prvih 15 krogov, na to pneumatiko medium za 27 krogov in zopet stint 15 krogov na pneumatiki soft. In tudi tu lahko mešanice in njihov vrstni red malce premešamo med seboj. A vidimo lahko, da tudi tu imamo kar nekaj opcij, čeprav zopet poudarjam, da ona prva je tista, ki je meni osebno najbolj všeč oziroma se mi zdi najbolj logična, čeprav ne smemo pozabiti tudi na vremensko napoved. Kot smo povedali že v uvodnem prispevku, je možnost padavin med dirko realna. Videli bomo, ali se bodo v napovedi uresničile ali ne, ampak kar se tiče tega zadnjega briefinga, smo pa seveda prišli do konca. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.